Krški rokometaši so srečanje začeli odločno in učinkovito, hitro povedli s 3-0, v 8. minuti pa so že vodili s 6-2. Pri 9-4 in 10-5 so imeli najvišjo prednost v prvem delu srečanja, gostje so rezultat nižali in v 23. minuti prvič prišli na 2 zadetka zaostanka, ko je bilo 11-9. Dva zadetka razlike sta bila tudi ob koncu prvega polčasa, ko je bil rezultat 13-11 za domače. V nadaljevanju je bilo srečanje bolj izenačeno, gostje so domače ulovili v 37. minuti pri 15-15. V 40. minuti so Krčani vodili z 18-17, ob koncu 47. minute pa je ob zadetku Stoparja za vodstvo gostov 20-21 domači trener Kukavica vzel minuto odmora. V zadnjem delu srečanja so bili v igri gol za gol v prednosti gostje. Krška obramba je zdržala, v zadnjem domačem napadu pa so Krčani po lepi akciji žogo spravili do Grobelnika, ki je prehitel gostujočo obrambo in premagal vratarja za 25-25 in delitev točk.